Leto 2009 je bilo leto uspehov, želja, morda tistih izpolnjenih ali tistih neizpolnjenih. Danes vam zagotovo pričaramo nekaj tistih, ki ste si jih vedno želeli. Želja, ki bodo prišle v letu 2010. Veliko glasbenih gostov, veliko izvajalcev in veliko tistih, ki jih imate sami na raje, tistih, ki so se družili skozi vse naše oddaje in tistih, ki še jih niste videli na naši televiziji. Daniel Popovič, Vladimir Kočet-Zec in seveda ostali prihajajo na vaše male zaslone. Kdo so, kaj bodo povedali o sebi, bomo videli v naslednjih trenutkih. Jaz pa vam bi rad povedal, da vse, kar je bilo v letu 2009 slabega, pustite za seboj. Nadaljujte s tistim, kar želite, nadaljujte s tistim, kar si želite, nadaljujte s tistim, kar imate v svojem srcu. Leto 2010 naj bo polno želja, polno upov, polno zdravja. In kaj drugega reči, kot da sedaj na naš oder povabim nekoga, ki je zaznamoval leto 2010. Leto 2009 je zagotovo bilo polno njihovih skladb. To so kdo drug kot Zapeljivke in njihova odlična skladba Kušnem ga kušnem. Kometa gleda, kami gvari, svjetle se svjetle te uči. Kometo prosi, ka si želi, čudno tak čudno se mi smeji. Kometa v tjem vabi seboj, gvišnevo gvišne vroče nehcoj. Kami to dela, ka je tak frej, skrita je skrita, ni pa to gre. Kušnem ga kušnem, bo kakor bo, kušnem ša večkrat, če bo lepo. Kušnem ga kušnem, štjem palma dam, jutr ga murat, večna poznam. Kušnem ga kušnem, bo kakor bo, kušnem ša večkrat, če bo lepo. Kušnem ga kušnem, štjempel me dam, jutr ga murat, večna poznam. Kameta gleda, kami kvari, svjetle se svjetle te uči. Kameto prosi, ka si želi, čudno tak čudno se mi smeji. Kameta v tjem vabi seboj, gvišna bo gvišna vroče nahcoj. Kami to dela, kaj je tak prej, skrita je skrita, ni pa to gre. Kušnem ga kušnem, bo kakor bo, kušnem ša večkrat, če bo lepo. Kušnem ga kušnem, štjem palma dam, jutr ga murat, večna poznam. Kušnem ga kušnem, bo kakor bo, kušnem ša večkrat, če bo lepo. Kušnem ga kušnem, štjem palma dam, jutr ga murat, večna poznam. Kušnem ga kušnem, štjem palma dam, jutr ga murat, večna poznam. Dame in gospodje, tukaj je Rudi Šantel. Spominjam se, bila je zvezdna noč, ko sva se prvič srečala nekoč. En sam pogled, ki naju je prevzel, in ogen je ljubezni zagorel.
a ti odšla si tiho brez besed. Ostal sem sam, zdaj sil je za me svet, le boleči naše ostal. Legenda slovenske zabavne glasbe Rudi Šantelj je v moji družbi. Pozdravljeni, kako se počutite pri nas? Pozdravljen, odlično, odlično. Danes je res super tukaj. Ja, 31. je, kmalo se bomo premaknili tja v leto 2010. Kaj želite povedati in sporočiti vsem našim gledalcem? Ja, jaz bi želel vsem gledalcem seveda srečno in seveda veliko uspehov v novem letu, imejte se radi, spoštujte drugega in seveda ne pozabite, da čas nam hitro mineva. Čas hitro mineva in veliko časa je že minilo od tistih znanih skladb, ki ste jih radi peli, Slovenski kruh, nikakor ne smemo pozabiti te skladbe, Štajerski 7, vemo, da še vedno nastopate tu in tam z to skupino, ampak sedaj bolj kot solo izvajalec. Vemo, da vas videvamo tudi na raznih porokah, na raznih ostalih obletnicah in seveda koncertih. Kakšna je razlika nastopati takole v skupini ali sam? Ja, moram reči, da je
Pred kratkim sem nastopal za ansambl Štajerske 7, ne, moj bivši ansambl, ampak moram reči, da zelo rad z njimi še vedno zapojem, saj so nastali takrat prelepe pesmice, pesem zvonov slovenski kruh in tako naprej. In pred kratkim smo skupaj nastopili na Abrahamu v Radljah in moram reči, da je bilo odlično, fajn smo se ujeli in seveda, moram reči, je pa tak, seveda človek se odloči potem za eno drugo varianto in to je seveda moja samostojna glasbena pot in moram reči, da mi ni žal in seveda, tudi tako je odlično in tudi tako spoznavaš, bi rekel takole širom po te naši Sloveniji, seveda drugod odlične glasbeniki, ki s tabo tudi seveda na odru zaigrajo. Vsekakor. Vemo, da imate nekatere plane za prihodnost, pa boste to zaupali še našim gledalcem? Ja, v prihodnosti me čaka kar nekaj lepih nastopov in seveda moram tudi povedati, da imam svojo spletno stran, pravkar zdaj pred Božičem mi je seveda se pokazalo in moram povedati, da imam trikrat www.rudisantl.com in seveda, kdor želi kakve podatke od mene ali pa CD ali pa bilo kaj, na tem moji spletni strani so seveda vsi moje CD, vse moje pesmi in tako da lahko tam najde vse. Torej, na vaši spletni strani najdemo tudi kontakte, kjer lahko CD zgoščenke naročimo. Tako. Še bomo enkrat povedala, mene tako refer vecino mantra. www.rudisantl.com .com, tako. Ja, mislim, da to pravi naslov, kjer bomo našli tiste odlične skladbe Rudija Šantla in seveda tudi poiskali kakšen kontakt, da bomo lahko naročili CD. Tako. Kakšne pa seveda so izkušnje z tistimi odličnimi interpreti in tistimi odličnimi izvajalci, s katerimi ste imeli priložnost sodelovati? Ja, moram reči, da v Terezovke sovi sem pel kar nekajkrat, potem z Vinko Solsetom smo posnela en krasen dojet, da so meni od Galeba Krila, ki smo posnela v Trogirju v njegove rojstnem kraju. Tako, tudi videospot je enkraten. In tako da, seveda, imamo seveda še načrte. Mišo Kontrec je seveda povedal, da ima eno lepo pesmico za najo dva in seveda bomo tole tudi uresničila. In ko ste ravno omenili Miša Kontreca, torej člana zasedbe Belanga, ja. On je tudi krivec za zmagovalno skladbo po mnenju strokovne žurije ja. Na rečne popevke 2009, Ja, tako je. Miš Kontrec je avtor pesmi Venec kuznatih rož, ki je dobila seveda prvo narodno strokovne žirije in seveda ob tej priliki bi jaz Mišo to Kontrecu zaželel in njegovi družini veliko, veliko sreče in lepih melodij, tako kot v njegovem ansamblu in seveda, če še bo napisal kakšno zame. Vse najlepše. Verjamem, da jo bo, da bo našo besedo slišal še naprej, ampak rad vas bi poprašal, ja, ali čutite, da ste poslani takole od Boga, da prepevate, ne nazadnje ste bili član Mariborske opere, da še vedno odlično pojete Traviato, napitnico, ne? Ja, tako ja. In še ostale skladbe. Ja, bi rekel takole, te pesmi so mi pisane na kožu, tako italijanske kancone Santa Lucia, potem Torna Sorrento, Mama so tanto felice, veliko teh lepih kancon je, ki so nastali že pred stotimi leti. In seveda, zelo rad jih zapojem, seveda, ker moram reči takole, mi ležijo na mojo štimo, ne? Kaj je pa lepše peti? Tiste prave slovenske melodije ali tuje glasbe? Rad pojem slovenske pesme, zelo rad, z srcem pojem slovensko pesem, najrajši pa pojem Valček Polka, to mi nekak v duši leži. Ja, zaradi tudi našim gledalcem in gledalkam ležijo te skladbe takole v duši in da se vedno spomnijo tistih lepih trenutkov, ki so jih doživeli takrat, ko so poslušali skladbe Rudija Šantla. Ja, verjamem in seveda želim vam obenem v novem letu vseh tistih lepih trenutkih, nove trenutke, polne radosti, polnih užitkov in seveda polnih glasbe. Hvala lepa, da nam podajate vedno znova in znova takšne melodije, da jih lahko začutimo tudi mi, navadni smrtniki. Hvala lepa, Beno, tudi jaz tebi iskreno želim še veliko lepega in seveda veliko takšnih nastopov kot danes, da bi še tvoj glas tudi veliko krat slišali po radiju ali seveda za mikrofonom kot pevec. Takole, sedaj ste me tako nek način malo izvali, takrat, ko sem bil pevec, moram priznati, da sem takrat sam zaključil glasbeno kariero in se podal v novinarske vode in takole spremljal razne izvajalce na naših odrih, ampak mislim, da se v letu 2010 ponovno srečamo na kakšnem odru. Hvala lepa. Enako. Zložlehna sem se že rodila,
čakala. Festival Narečne popevke je zagotovo postregel s tistimi skladbami, ki jih imamo sami najbolj raje. Zagotovo je ena izmed teh Brez dolenca, pravga ni Slovenca. Pojejo Gašper Rifelj. Kaj se pa nosiš, ljubica ti, kde si edina? Dosti še taki, se ti ne zdi, družimo se delat pet fina. Jaz bi rad kaj taska, tebi parjev, pa dežih bi polubu. Jaz bi tako mu rad, ker še grun ti bo všeč, takom za snubu. Slovenca tu dolenka vsaka ve, dela v pojstvi in v štalde, pol lahko na vase hval. Brez dolenca ni Slovenca. Brez dolenca pravga ni Slovenca, tu dolenka moja ve. Nej a pol dne bo, ali pa noč z menoju kamra rada skoč. Brez dolenca ni Slovenca. Se pa nosiš, ljubica ti, kde si edina? Dosti še taki, se ti ne zdi, družimo se delat pet fina. Takih mestnih fraj, dost mi je blu, zdaj pa v hiš imam dolenka. Nič na nose napač, rada dela in ljub, ta mi bo ženka. Slovenca tu dolenka vsaka ve, dela v pojstvi in v štalde, pol lahko na vase hval. Brez dolenca pravga ni Slovenca, tu dolenka moja ve. Nej a pol dne bo, ali pa noč. Meso pač ta, ki punce všeč, take, ne vsake. Ti si dolenka, jaz sem dolenc, par brez napake. Brez dolenca, prav ga mi, Slovenca tu dolenka vsaka ve. Dela v pojstvi in v štalde, bo lahko na vase hval. Leto 2009 bo počasi za nami. Tista skladba, ki je zagotovo zaznamovala leto 2009, pa je Ne kunem ljubav. Kako to izvajajo naši sosedje, pa si poglejmo v naslednjih trenutkih. Samo
Danes ne bomo nazdravljali samo s penino, nazdravljali bomo tudi z rumom, kolo ali pa štokom. In vse to je v skladbi združil, ja, kdo drug kot Vladimir Kocic Zec. Matko, još pamti te godine, kada su moje stare cipele same znale put, put pod tvoje prozore. Od tada previše tražiš ti od mene, noge se lako već umore, a sad me pitaš da li još mi na tebe. Pusti što je bilo, zaboravi sve, da li si bila moja, niko mi ne pita te. Rum, kola, što zaljuljaj malo bok, ponekad se dušo stisni uz mene. Rum, kola, što zaljuljaj malo bok, i ne misli na godinu. Rum, kola, što zaljuljaj malo bok, ponekada se dušo stisni uz mene. Rum, kola, što zaljuljaj malo bok, i ne misli na godine. Pod stolom slamu širom prostire,
mati rubac nosi svećan, otac jelku podiše. Božić je, Božić je, sanjao sam kako mir i ljubav sve ljude miluje. Božić je, sveti Božić je, sanjao sam kako mir i ljubav sve ljude miluje. Na stolu žito tek proklijalo, kruhom već davno ono postave, od vina kojim se nazdravljalo, drsa ne ostade. Dok zadnji jaden tiho izgara, pred tebe ću na oprost doć, da budem s tobom kao nekada, na ovu svetu noć. Božić je, Božić je, sanjao sam kako mir i ljubav sve ljude miluje. Božić je, sve ljude miluje. Zdaj pa z mano že res legenda zabavne glasbe, Vladimir Kočeš Zec, pozdravljeni v moji družbi. Lepi pozdrav. Kako se počutite tukaj pri nas? Fenomenalno, evo, prvi put sam kod vas, ali s obzirom da ste me toliko lijepo primili, osjećam se kao da sam kod kuće. Fenomenalno. Super. Ja, smo skoraj da že v novem letu, skoraj da smo že v novem dnevu, leta 2010. Kaj želite povedati in sporočiti vsem našim gledalcem? Vrlo kratko, vrlo iskreno. Prije svega, puno ljubavi, puno zdravlja. A veli, moji stari ljudi, učili smo uvijek i malo perija. Znači, te tri stvari, ta tri elementa, ako imate sljedeće 2010. godine, bit ćete jako zadovoljni ljudi. Ali ipak prije svega, zdravlje i ljubavi. Lepo ste povedali, ni kaj, ampak kljub samo vas bi rad vprašal, kako je nastopati takole sam na odru ali za skupino? Vemo, da ste bili član nekdaj zelo, zelo popularne in še vedno zelo popularne skupine. Pa gledajte, rad u grupi s godinama, kad puno nastupaš, daje ti jednu sigurnost, tako da kad sam ja 1991. godine krenuo samostalnu karijeru, nije bilo problema, jer sam sve trikove i zamke scene savladao, ali moram priznati, s obzirom da Novi Fosili dan danas još rade velike koncerte, mi još uvijek spilamo zajedno, ipak mi je nekak draže biti u skupini. Moram biti iskren. S obzirom da ja
u Hrvatskoj nastupamo 1991. godine kao kantautor, znači čovjek koji piše sam svoje besedila, glazbo, aranžmaje. Ovoga, ima već 10 CD-a iza sebe, autorskih. Ovoga, ali ipak kad se vratim opet u staro gnjezdo, staro krdo, kak se kaže, čovjek se dobro osjeća. Tam ste začeli in tam ste na nek način pognali tudi svoje korenine. Upravo tako, da. In povedite mi, je še vedno tako lepo nastopati skupaj z vašim bendom, z novimi fosili, ki so sedaj že malo starejši fosili, a ne? Puno starejši. Ali svaki nastop ima jednu svoju magiju posebno, jednu čaroliju i uvijek se posle koncerta ostanemo, malo još popijemo, pa pričamo kako je to bilo nekad prije. Jer mi smo počeli de facto 75. 76. Znači 1975. 76. godine, kad se vi vjerojatno niste niti rodili. Ampak vi ste takrat že bili na velikih odrih, takrat ste nastopali. Povejte mi, kakšna je razlika nastopati na res velikem odru pred veliko publiko in takole v kakšnem studijskem odru? Mislim da je, razlika je čisto tehnološki, ali bitno je da izvajalec ili kak bi reklo se artist koji nastupa mora i u jednom i drugom elementu biti iskren, mora dati sebe maksimalno. Da ljudi osjete da ono što pjeva prenosi publici, zbog koje konačno i radimo tu glazbu i zbog koje živimo. Povejte mi, kakšne imate plane za prihodnost, kakšne imate plane u novem letu, čez nekaj minut dejansko bomo prešli od tisto leto 2010. Pa evo, ja ću samo kratko reći, mene veseli što sam napravio jednu pjesmu prije godinu ili pol, dvije godine sa vašom pevkom Rebekom Dremelj. Obradili smo jednu pjesmu skupine Texas, ta se skladba zove Kad zaspiš ti. To je jedan moj mali ovako osvrt na neke izvođače koje ja volim. Ja volim Texas, volim The Eagles. Evo i Rebeka je tu imala dosta dobru ulogu, žao mi je što malo više nije promovirala možda tu pjesmu u Sloveniji. Je pa bila ta pjesma kar velik hit na Hrvaškom, a ne? Nije bila veliki hit, ali bila je hit. Mm-hmm. Vrtila se puno, krasan spot i vaš Slovenac Daniel Pohorc, moram to reći, je radio to. Tako da sam se, evo, opet neke slovenske veze mi uvijek nekako rade na neki način i zadovoljstvo i uspjeh na neki način. Evo, sad spremam za sljedeću godinu jednu posebnu pjesmu. Teško mi je o tome govoriti, evo, prije 4 mjeseca umrla mi je supruga. I tu sam napravio, čini mi se, jednu moju ponajbolju pjesmu u karijeri. Nikud se ne žurim. Skupio sam ekipu najboljih hrvatskih glazbenika, aranžera. To je nekako ono, moja zahvala i veličenje nje kao osobe, jer 9 godina u životu mi je napravila najljepših 9 godina u mom životu. To mi je cilj, a druga stvar, još radim, ja osim što radim za sebe pjesme, ja pišem i za druge autore, recimo. Ja radim dosta etno glazbu za Žigu Međimarskoga, koji je jako popularan u Hrvatskoj, prodaje jako puno ploča. Za damatinske klape radim, radim za tamburaše koji su pobjedili na nekoliko festivala sa mojim pjesama. To što ljudi manje znaju, to je jedan drugi segment posla koji me posebno veseli. Eto, to su planovi nekako i dalje za sljedeću godinu, 2010. Živite s glazbom, živjeli boste s glazbom naprej. Verjetno ne razmišljate o dobenem pokoju, a ne? Ampak boste kar nadaljevali svojo glazbo. Znači šta je, bitno reći, ako ti Bog da tu sreću i zadovoljstvo, da ono što radiš, da voliš do kraja svog života, onda možeš i reći, ja sam sretan čovjek. Ja se nadam da sam ja takav. Mi vemo, da ste vi takšni, da. In verjamem, da bodo tudi vsi naši gledalci in gledalke, ki nas sedaj spremljajo in počasti takole skupaj nazdravljamo novemu letu, vedeli, da temu le je tako. Verjamem, da ste uživali v teh naših trenutkih v naši glasbi, da bomo danes še slišali našega današnjega gosta. Tako da, škoda besed, mislim, da kar nadaljujemo z našim programom naprej, a predtem bi še rad vprašal, ali se čutite poslanega takole od Boga, da pojete, da razdajate svojo dušo in da kažete svoja čustva skozi glasbo? To je jako težko pitanje. Ali, s obzirom da iza mene 45 godina se bavim glazbom i živim od toga, i moram priznat da je glazba na neki način moja druga religija, moja druga vjera. Prvi je Gospod Bog, a
glazba je drugi, Gospod Bog. I tako dugo dok imam to čustvo, taj osjećaj, to jedno zadovoljstvo, ja mislim da čovjek može raditi ono do svojih kasnih godina, naravno kad si prodan kao autor, kao pjevač, kad možeš hodat konačno. Jel, ja imam dosta godina već u životu, ja velim 45 godina. I gledate još? Da. Svaki dan bolje. Gledam kada imam 80 leta. Ne. Šalim se. Da. Eto, to je, mislim, ako ti Bog da tu jednu informaciju, da, a pogotovo ako ono što radiš, vidiš da neke ljude čini sretnim, da ih zadovoljava, da slušaju to. Jer ja imam posebnu vrstu glazbe. Ja nisam nikad išao na ono da bude komercijalno, da se proda pod svaku cijenu. Nego bitno je da te pjesme ostaju. Ja znam i siguran sam, ono što sam pjevao i u opusu Novi Fosila i ovo sad samostalno, puno pjesama će ostati i posle moje smrti. Ljudi će to slušati. To sam siguran. I zato sam zahvalan i Bogu što mi je dao taj talenat i dar koji ja, eto, ljudima na neki način predstavljam. Mi pa zagotovo vemo da bodo te pjesme ostale v vseh srcih, v tistih srcih vseh nas, poslušalcev, in ne nazadnje, da bodo postale tiste zimzelene melodije, ki bomo jih vedno radi znova in znova poslušali. Ja, čas pa je, da nadaljujemo z našimi glasbenimi gosti naprej. Kaj sledi, pa si poglejmo v naslednjih trenutkih. Zna, vraća me na dvorište.
pesma tvoji. Pričaj o kiši, o bilo čemu. Ne pričaj o sebi, još toga se bojim. Neka sam proklet, ako i danas postoji način da objasnim sebe. Ne želim nikog i sve mi se čini da čitav sam život. Samotni se dobra vodila vrnila,
Ja, kdo nas gleda zapeljivo in kdo nas gleda, ja, takole malo po strani, tukaj so zapeljivke, pozdravljeni v moji družbi. Večer. Tako ste, kaj ste dobro, sedaj v novoletnem oziroma 31. smo v tem, ja, predpražničnem, prazničnem dnevu. Kako se počutite tukaj pri nas v studiju, glede na to, da danes praznujete skupaj z nami novo leto? Vzdušje je dobro, šampanjec je dober, tako da nič nam ne manjka. Zagotovo, verjamem, da nič ne manjka, ampak dajte mi povedati, kaj vas čaka v prihodnje, kaj vas čaka v letu 2010, kakšni so plani za prihodnost in vaši načrti? V letu 2010 nas čaka predvsem veliko, veliko dela, kajti lotile smo se projekta, ki ga pripravljamo skupaj s Ferijem Lanščkom, in sicer poezijo o narodno-zabavni glasbi, pripravljamo novo ploščo. Ta skladba, ki smo jo danes zaigrali, Dobra vila, je že prva posneta iz tega nastajajočega projekta. To v glavnem, no, pričakujemo izid plošče nekje, bom rekla, mogoče na spomlad ali pa na poletje. Torej, krivci so zagotovo tisti, ki to najbolj obvladajo, med drugim tudi Ferij Lanščak. Ja, in kako ste sploh prišli do njega, kako ste se kontaktirali? Začelo se je leta 2007, ko smo z njegovim besedilom nastopale na festivalu Narečenih viš v Škofje Loki, skladbo Grej. Potem smo ponovno leto sodelovali na Narečeni popevki v Mariboru, skladbo Kušnem ga kušnem, in beseda dala besedo in smo rekli, zakaj ne bi poskusili tudi z njegovo poezijo. In da naredimo nekaj dobre glasbe. In skladba Kušnem ga kušnem, ne, je tudi otvorila na nek način našo oddajo. In kaj ste želeli sporočiti s to skladbo našim gledalcem in vsem tistim, ki ga rade kušnete? Ne bom pa nekaj bo, jaz se bom pogumila. V bistvu to sporočilce gre predvsem vsem zaljubljenem, da naj ne bo nikomor naroden poljubiti tistega, ki ga ima rad. Tako da v bistvu ta sporočilo gre predvsem ja, ljubezni in njeni energiji in bom še Maja povedala. No pač, naj ne bo nihče sramežljiv, tako ali tako nimaš nad za zgubi, tako da ga kušneš in vidiš, kaj bo. Lepo so to povedali. Mislim, da danes se strinja z vami prav vsa Slovenija. Tudi tisti, ki ga morda ne kušnejo vedno ravno pogostno, tako v javnosti, a ne? Ja. Povejte mi, kdo je pa kriv, da ste nastale tako odlične dame, kot ste? Predvsem čas, bi lahko rekli, ker delamo že 8 let. In so tle kilometri, izkušnje, trdo delo, vztrajnost, pridnost in pa tudi na nek način talent, ne? Zagotovo tega talenta ne manjka. Tamle v zakulisju sem slišal marsikaj, kar morda seveda vi ne slišite, a ne? In veste se upevali takrat za naš nastop. In ja, slišal sem, da res odlično pojete. Tudi takrat, ko ne pojete samo na matrica, ampak takole a capella, a ne? Odkot prihajate, vemo, da ste iz okolice Celja. Vsaka svojega konca, tako da smo malo razdeljene, ampak to je še malo lepši, ker vsaka prinese nekaj svojega, tako da jaz sem z Kamnika. Jaz sem iz Mozirja. Jaz sem pa iz Celja. Iz Celja, Mozirja in Kamnika. Takole en lep zaokrožek tiste celote Slovenije in mislim, da ja, tudi za svojim srcem, svojo glasbo predajate tiste ritme, tiste melodije naprej našim generacijam, našim zanamcem in vem, da se vas bomo vedno radi znova in znova spominjali po tistih odličnih skladbah, med drugim pa tudi po skladbi, ki ste vstopili na različni popevki, Kušnem ga kušnem. To mislim, da je bila takole ena prelomnica v vašem življenju in tudi v življenju vseh nas, ki radi poslušamo to vrstno glasbo. Ste takole malo mešanica glasbenikov, ustvarjalcev, tako narodno zabavne kot zabavne glasbe. Kako vam uspeva združevati oboje? Večinoma predvladuje pri nas narodno zabavna glasba, pa vedno rade pokukamo tudi v kakšno drugo zvrst, že zaradi tega, da je nam samim bolj zanimivo, ker obožujemo glasbo na splošno in tudi rade poskusimo še kakšen drug žal. Kako pa je peti, na primer, takole ob spremljavi Big Banda, Radio Televizije Slovenija? To je zelo dobro, ampak na žalost preporedko.
Torej si želite takšnih festivalov, takšnih nastopov, kar takole malo bolj pogosto? Ja, sploh ta festival nam je bil interesanten ravno zaradi tega nastopa z Big Bandom. Vsi smo že dvakrat nastopili, tudi dve leti nazaj v Koroškem narečju. To je res ena posebna, v bistvu eno posebno doživetje, uživo nastopiti z Big Bandom RTS Slovenija. In res si želimo, da bi to bilo večkrat. Same drugače izbirate skladbe ali vam svetuje kdo drug, pa vam potem nakaže kakšno smer, kakšne narečje morda na teh festivalih? Kdo dejansko skrbi za te stvari? Za ta festival letošnji smo v bistvu, je bila skladba že narejena in nas je avtor glasbe Desider Cener povabil k sodelovanju. Drugače ta projekt, ki pa nastaja, pa delam glasbo jaz. Odlično. Mislim, da takole odlični, ja, simpatični mladi upi, ne? In pa ja, se upravičujem. Aranžmaje delamo pa tudi vse, ne? Vse tri. A, ja. Pa pa še tokoli boljše, ne? Mislim, da naši gledalci bodo zagotovo tudi poprašali po teh stvarih, ki vas lahko vidijo v prihodnje, torej od 1. januarja naprej, z jutrišnjim dnem naprej, začnemo na nek način novo leto. In kje vas lahko vidimo, slišimo? Vse informacije o tem, ki nastopamo, si lahko pogledate na naši spletni strani www.zapeljivke.si. Tudi na tej strani lahko poslušate našo glasbo, marsikaj zanimivega o nas izveste, koledar dogodkov, aktualne stvari, tako da res prisrčno vabljeni. Ja, in verjamem, da nas bodo zapeljivke zapeljevali vse tja še do leta 2011, ko bomo se ponovno tukaj srečali na istem mestu ob isti uri. Verjamem, da ste uživali ob njihovih skladbah, da boste uživali ob njihovih skladbah še naprej. Zapeljivke torej nas bodo razvajale vse tja še v novem letu, v letu 2010.